Predstavljamo vam vozilo Škoda Octavia, letnik izdelave 2020, za 67 tisoč provoženimi kilometri. Zadnji spušni lanec, brez znaka površinske korozije, v odličnem stanju. Prema zadaj je nepoškodovana. Zadaj desno, vzmeti trbložilnik, vse odlično hranjeno. Prav tako levi, vzmeti trbložilnik, vse v odličnem stanju. Rezervar za gorivo je nepoškodovan. Zaščita podvozja na desni ter na levi je nepoškodovana. Spredje levo, roka, manšeta, končniki ter razmetenje, vse v odličnem stanju. Prav tako na desni, roka, manšeta, končniki ter razmetenje, vse odlično hranjena. Ponjava pod motorjem je nepoškodovana. Odbijač spredje je brez poškodb in brez prask. Odlično hranjen. Platišče spredje levo. Ima na zunanjem robu manjše poškodbice. Sicer v odličnem stanju. Pneumatika letnik 2023. Za 7,6 mm profila. Prag vozila na levi je nepoškodovan. Platišče zadaj levo. Je brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2020. Za 5,6 mm profila. Odbijač zadaj je nepoškodovan, odlično hranjen. Vozilo ima nameščeno tudi vlečno napravo. Platišče zadaj desno je brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2020 za 5,3 mm profila. Prag vozila na desni je nepoškodovan. Platišče spredje desno je brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2023 za 7,8 mm profila.